Ešte je na pláža. Na moriu smo. A zade pa. Moro. Lepo. Kak je lepo. Vse to je na razpolago. Grenlandija je bila že dalj časa ena od vodilnih na spisku najinih odpravarskih želja. Glavni razlogi so bili predvsem njena divjina, čar severa ter seveda visoke granitne stene. Po raznih potikanjih po Himalaji, Karakorumu, Andih in Alpah je bil res že čas za nekaj drugačnega. Vedela sva, da bo Grenlandija zagotovo nenavadna. Poleti leta 2008 sva končno uresničila svojo željo in odpotovala na magični sever. Grenlandija je največji otok na obličju Zemlje. Kar 4/5 tega arktičnega velikana prekriva do 3 km debel leden oklep. Kljub temu pa je ime Grönland, zelena dežela, ki ga je otoku nadel prebrisani viking Erik Rdeči, saj deloma upravičeno. Obalni predeli so prav zares bolj ali manj zeleni. Saj v poletnih mesecih, ko povprečne temperature dosegajo tudi do 10 stopinj Celzija. Ne glede na to, je otok zelo negostoljuben. Preživetje v divji arktični naravi je vedno predstavljalo veliko avanturo in izziv. Danes na tem za dobrih 100 Sloveniji velikem otoku biva okoli 50 tisoč inuitov in danskih priseljencev. Welcome to the Zelena dežela. Pokazali, na kako morje smo midva prišla. Zelena ali siva. Na Grenlandiji naj je zagotovo najbolj navdušila veličastna pokrajina z mogočnimi ledeniki. Široki ledeniki, ki se iz 1500 metrov visokega celinskega ledu spuščajo prav do morja, ki kar vzame oddih. Wow! Morje ledu! Te pridiš, eh? Adio! Takega ledenika pa še nisem videla. Ko pogleduješ v zid ledenika, od katerega se v morje lomijo ledene gore, se počutiš zelo majhnega. Zastrašujoče pa je videti sledove krčenja ledenika. Segrevanje ozračja je na Grenlandiji še veliko izrazitejše kot drugod po svetu. Celinski led se hitro tanša, spreminja pa se tudi vegetacija. Ikoniček! To ni koniček, to je tjulnček!
za Grenlandce zelo zastrašujoč problem, ki izhaja iz onesnaženega morja. Inuiti so bili edini, ki so v surovem grenlandskem okolju uspeli preživeti. Z lovom, predvsem na tjulne in kite, so svojo prehrano prilagodili razpoložljivim naravnim virom. Danes pa ima večina inuitov resne zdravstvene težave prav zaradi tradicionalne prehrane. Žal se v maščobah tjulnov in kitov v zastrašujočih količinah koncentrirajo strupene snovi, ki jih svetovna morja spušča predvsem razviti svet. Posledično je mlekom inuitskih mater pravi strup za njihove novorenčke. Prav neverjetno je, kako so tudi oddaljeni in na pogled dokaj ohranjeni kotički planeta povezani z našim načinom življenja. To, kar delamo tukaj, se odraža tudi na drugi strani sveta. Tako so gledali poskusi kmetijstva. Ne uspeli, ampak čez 10-20 let, mogoče za malo spet polje pšenice. Na najnih odpravah v manj razvite dežele sva bila priča predvsem izkoriščanju ljudi, ki omogoča razsipno zahodnjaško potrošništvo. Na Grenlandiji pa je očitno, da zaradi zahodnega načina življenja močno trpi tudi okolje. That's it for the next 4 weeks, Dan. Uh-oh. Hungry, Andre. V mestecu Narsarsuaq sva se dobila z najnimi britanskimi prijatelji. Skupaj smo se podali na en mesec plezalne avanture. Hi. Angliška roba. I nine soček. V dokaj neprijaznem vremenu smo s hitro jahto odpluli proti Tasermjutfjordu, na skrajni jug Grenlandije. Ponavadi potujeva v gore po zastrašujočih cestah nad številnimi prepadi razmajanih avtobusih. Tokrat je bilo povsem drugače. To se slišijo. Koliko jih mi darjamo? Ne vem, da me je bilo na zadnje tako strah. Vožnja z jahto med ogromnimi ledenimi gorami, predvsem pa prebijanje skozi pasove z ledom povsem prekritega morja, je bila res napeta in na trenutke prav grozljiva. Ko se jahta z glasnim pokom zaleti v ogromno ledeno ploščo, začneš razmišljati le o brezupnem brodolomu v tem ledenem morju. Kak je? Scary. Scary. Napeto, ampak nam bo ratalo. Zdaj vse boljše kaže. Tasermjutfjord nas je sprejel povsem zavid v oblake in meglice.
Prvih nekaj dni sva lahko le slutila, da se nad fjordom nahajajo najboljše granitne stene na otoku. Najdaljše se ponašajo tudi z več kot 1000 metri višine. Najvišji vrhovi gora pa se nad morjem dvigajo tudi 2000 metrov in več. V nekaterih stenah je bilo v preteklosti preplezanih že več smeri. Mnoge stene in vrhovi pa so še vedno brez smeri in neosvojeni. Seveda so tudi plezalne odprave na nek način povsem nesmiselno in razsipno potrošništvo. Najbolj eko je zagotovo tista odprava, ki sploh ne gre na pot. Kljub temu pa nama plezalne odprave pomagajo stvari videti in doživeti tudi iz drugih zornih kotov. Po vsaki odpravi se domov vrneva širših nazorov in bogatejša za številne nove izkušnje in spoznanja. Jaj, kak je dobro! Sami hribi, muzika, sonček! Kaj nam manjka? V alpinizmu se je v prejšnjem stoletju uporabljalo vedno več tehnične navlake. Naprimer, fiksne vrvi, bombe s kisikom in celo začasne žičnice. V zadnjih desetletjih pa se je razvoj obrnil v smer krčenja in neuporabe številnih pripomočkov ter taktik. S tem je alpinizem na kvaliteti samo pridobil. Najno plezanje v grenlandskih stenah je bilo povsem v stilu manj je več. Večina odprav je tamkajšnje stene in smeri plezala z uporabo fiksnih vrvi, vmesnih taborov, več tednov ali celo mesecev. Najin izziv in želja pa je bila preplezati stene z minimalno tehnične opreme v enem zamahu čim hitreje in po možnosti prosto. Da vidite, kako nam je lepo. Mislim, da dež prihaja in se jim čist meša. Čist. Bivanje v baznem taboru je bilo kljub neštetim komarjem in mušicam zares prijetno. Tik ob bazi je bilo veliko balvanov, na katerih smo v popoldnevih pogosto pretegovali in krepili svoje mišice. Pa tam? Še kako riba moram vmes loviti? Če kako riba lovija, pa največja frajera. To je pa največji uspeh. Kam gor splezati ni tako hudo kot riba loviti. Tisto še znamo. Dneve počitkov sva ponovadi preživela ob morski obali, kjer sva z ribiško palico skušala ujeti okusno večerjo. Brava, Tanček! Večerja bo! Mesna! In naš plov gre skoraj v naše želodce. Jamsi, jamsi, veliki ribi, velike ribe. Če so bile temperature ob morju še kar prijetne, pa so bile razmere v gorah prav visokogorske. Gremo pa zdaj delat? Plezat gremo! A ta hribček. O, vidli, ali gremo novo smer plezati, ali pa je mogoče že kdo pred nami plezati tam.
Plezanje v stenah je bilo zares odlično. Granit je bil primerno razčlenjen in plezarija je bila prava poslastica. V 4 tednih sva preplezala kar 6 smeri, od teh kar 3 prvenstvene. Vse sva uspela preplezati v najinem lahkem in hitrem stilu ter prosto. Nove, prvenstvene smeri sva preplezala le z uporabo premičnega varovanja, torej prendov in zatičev. Za nama tako sploh ni ostalo sledi. Jebačko, na vrhu! In to z razgledom. Mega razgledom. Vol, dobro. Grenlandija je ob vsem res odličnem plezanju in lepem vremenu na naju naredila globok vtis. Ta največji otok, ki je večino leta okleščen med ledene gore, nas lahko svojo naravo, okoljem, kulturo in preteklostjo nauči zelo veliko. Grenlandski vikingi so kljub svoji pregovorni robatosti, drznosti in iznajdljivosti na Grenlandiji uspeli preživeti le slabih 500 let. Izumrli so zato, ker svojih vrednot in navad niso želeli prilagoditi okolju, v katerem so živeli. Danes je planet Zemlja za našo vse bolj potrošno družbo že skoraj premajhen. Pravzaprav dolgoročno sploh ni več sposoben zagotavljati potrebnih virov in prenašati naraščajočih obremenitev. Če kmalu ne bomo spremenili svojih vrednot in načina življenja, se nam morda obeta podobna usoda, kot je doletela grenlandske vikinge. Iz Grenlandije sva se vračala še bolj prepričana, da bo potrebno alpinistični moto manj je več prevzeti tudi v dolini in doma.